Dobar dan želim vsem zbranim na novinarske konferenci po 152. seji vlade Republike Slovenije. Vlada je danes v skladu z dogovorom, ki smo ga v ponedeljek tukaj predstavili, o tem, kaj tekoči posli so zagrizla v delo in danes bosta ministra za finance Franci Križanič in državna sekretarka na MF-ju Mateja Vraničar predstavila tri, bi rekel, dost težke teme, ki bi sicer sodile tudi v najbolj resen mandat, ne samo v tekoče posle, in sicer gre za tri točke. Predlog mnenja o predlogu zakona o poroštvu Slovenije za obveznosti dolgoročnega posojila v višini 440 milijonov evrov, ki ga najame Tež pri Evropski investicijski banki. Druga točka je predlog zakona o interventnih ukrepih za leto 2012. Tretja točka je predlog zakona o spremembah in dopolnitvah zakona o javnih financah. Tako da minister izvoli. Hvala lepa. Jaz bi začel z drugo točko, in sicer to so interventni ukrepi. Dejstvo je, da je proračun za leto 2012 sprejet. Proračun je sprejet na ravni, ki ne omogoča uveljavljanja vseh povečanj, ki so opredeljene v različnih aktih, pogodbah. Tako da je treba vendarle nadaljevati z osnovno strategijo omejevanja rasti različnih javnih izdatkov, ki se financirajo na osnovi zakonskih upravičenj. Naša strategija spopada s krizo in uravnavanja javnih financ v tem kontekstu je bila, da se pač javne finance izravnajo na način, da se postavijo sorazmerno stabilna raven plač v javnem sektorju, pokojnin in socialnih transferov in čaka, da se z gospodarsko rastjo in ukrepi razvojne politike prilivi v proračun povečajo in se finance izravnajo. Smo na dobri poti, čeprav na nekateri enkratni nepričakovani izdatki, kot so bile dokapitalizacije oziroma intervencije, tako v bankah, železnici, kot v sedanjem letalskem prevozniku. Letos sliko nekoliko kvarijo, ne pa v celoti, ker smo ustvarili kar kvalitetne prihranke. Te lahko kombiniramo potem seveda tudi z prepovedjo prevzemanja novih obveznosti na področjih, ki niso opredeljena kot zakonske obveznosti, se pravi pri investicijah in pa hitrejši zaključek tekočega leta. Za naslednje leto dajemo nosilcem ekonomske politike, ki bodo volivci izvolili, vendarle neko osnovo v predlaganem interventnem zakonu. Gre za predlog zakona, ki ga bomo prediskutirali še s socialnimi partnerji, zlasti sindikati, reprezentativnimi sindikati javnega sektorja in pa z ostalo strokovno javnostjo in posameznimi poslanskimi skupinami. Okolikor bo našo podporo, mislimo, da bo izjemno koristil vladi v naslednjem letu. V obratnem primeru bo pač treba po njenem nastopu najti ustrezne rešitve, da bi stabilno prešli še naslednje leto in se potem znašli nekako v bližini maastrichtskih kriterijev. Kaj predlagamo v zvezi s tem? Sedem točk. Prva so transferi posameznikom in gospodinstvom, se ne usklajujejo z inflacijo ali z plačami v privatnem sektorju, se pravi tega usklajevanja revalorizacije pri transferih, to so pretežno socialni transferi, ni. Potem pokojnine in drugi prejemki se ne usklajujejo, ostanejo pa seveda vsi nespremenjeni, se pravi nekakšnega zmanjšanja, ni stabilno in varno. Minimalni dohodek oziroma denarna nadomestila se vendarle povečajo glede na sedanjo raven iz 230 na 260 evrov, to je vezano na spremembo celotnega sistema dodeljevanja teh denarnih nadomestil. Za javne finance to po nakričnem pričakovanju pomeni vendarle prihranek, kako velike so cene različne, lahko doseže več 10 milijonov evrov, ker je pričakovati, da bo del sedanjih upravičencev zaradi upoštevanja premoženja in drugih faktorjev izpadov, bodo pa tisti, ki bodo res potrebovali, vendarle dobili nekoliko več. Po originalnem predlogu zakona se to celo dvigne na 280 evrov, z 230 na 280, to je precejšnje, to je 30% povečanje. Zdaj predvidevamo nekoliko manjše povečanje v tem obdobju ustvarjanja javnofinančnih prihrankov. Potem plače javnih uslužbencev in funkcionarjev se ne usklajujejo v naslednjem letu, potem regres ostane za javne uslužbence in funkcionarje enak, 692 evrov, potem za funkcionarje ostane znižanje plač 4%, se pravi minus 4%,
to je pri funkcionarjih, ki zajema dosti širok krok, ne tudi sodno osebje in pa omeji se oziroma ne uvede se napredovanj. Nekateri popravki bodo v skladu z dogovorom na Vrhovnem sodišču vendarle izvedeni, vendar makroekonomsko pomenijo manjši korektiv in se iz tiste ravni potem znižajo tako kot vsem ostalim funkcionarjem. To je najprej o interventnem zakonu. Potem zaradi razmer na trgih, Slovenija podobno kot ostale države razvitega kluba uvaja kapico oziroma zgornji limit zadolževanja in prevzemanja garancij in to uvajamo z predlogom zakona o spremembah in dopolnitvah zakona o javnih financah. Obenem pa tudi v ta zakon vnašamo petletno srednjeročno načrtovanje, ki smo ga uvedli z novimi standardi fiskalnega načrtovanja v Evropski uniji. V tem petletnem javnofinančnem okviru bomo opredelili zgornjo mejo odhodkov, tako imeno fiskalno pravilo, ki ga tudi zdaj zakonsko opredeljujemo, vendar ni fiksirano v samem zakonu, ga pač mora državni zbor fiksirati ob sprejemu srednjeročnega načrta. Drugič, postavljamo zgornji limit zadolževanja države na 48% bruto domačega produkta. Mi smo sicer v osnovi ciljali oziroma predlagali 45%, pa prehodne določbe, ki bi omogočile prehod iz obdobja, ko imamo približno 7% bruto domačega produkta naloženega v bankah, ne upoštevajoč tistega, kar imajo ostali javni subjekti, ki poslujejo preko enotnega zakladniškega računa. Tega je potem več, ne? Ampak s temi 7% nastopa država kot spodbojevalec kreditne aktivnosti oziroma na ta način preprečuje, da bi kreditna aktivnost dramatično upadla in dokler se ne umakne ta del, toliko časa puščamo nekoliko več prostora, to so zdaj ti trije dodatni odstotki v sami optimizaciji. Smo se pa izognili prehodnim določbam, s katerimi bi kakorkoli dvignili ta delež. Se pravi, to je 48, ciljno je bilo 45. Potem pa skupni znesek poroštev, ki ga država daje enotam zunaj sektorja države, ne sme preseči 20% bruto domačega produkta, pri čemer se notri ne štejejo poroštva dana z EFSF-u in v zvezi z evropskimi stabilnostnimi mehanizmi. Toliko bi jaz smel za uvod z teh dveh področji. Sekretarka, ki je dodati tema dvema zakonoma? Kar je minister, tema dvema. Ne, v redu. Potem bi pa minister, če dovolite na tej točki vprašanja na ta dva zakona, preden gremo na te šest. Prosim, kakšno vprašanje? Jalojza, izvoli. Mene zanima, kdaj se bojo začeli te pogovori s sindikati in kdo bo pravzaprav vodil. To je ponavad vodil minister za javno upravo, ki ga zdaj v bistvu ni. Ne? Pričakujemo jutri prvi sestanek in vodil bo vršeči dolžnosti. In mi bomo vključeni z vsemi svojimi zmogljivostmi. Mi v smislu ministrstva za finance. V redu, škaj je, Kristina? Mene se zanima, kdaj pričakujete, recimo, da bi državni zbor to lahko sprejel, če bo po razpustitvi parlamenta, bo zato potrebna dvotretinska večina državnega zbora, ne, oziroma poslancev? Mislimo, da za ZF ni potrebna dvotretinska večina. Trenutno smo se pač odločili, da bi to kapico postavili v zakonu, ki je sistemski, ni pa ustavnega značaja. Morda bo kasneje treba to dejansko sprejeti v obliki ustavnega zakona, če bo tak standard v Evropske unije oziroma zlasti v evroskupini prevladal. To pa poskušajo zdaj vsi uvesti, zato tudi mi s tem hitimo v obdobju prehode vlade oziroma vlade, ki upravlja ta tekoče posle. Vlada danes sprejela ta zakon interventnih ukrepih ali je sprejela samo pogajalska izhodišča za pogovore s sindikati, pa v kakšni obliki bo pogovor in s katerimi sindikati jutri? To bo z reprezentativnimi sindikati javnega sektorja, zakon je sprejet kot predlog zakona, pa ni poslan v parlament in se prediskutira in do naslednjega petka je zadnji rok, da ga pošljemo v parlament. Če bo potreben kakšen popravek,
ga bomo vnesli in še enkrat sprejeli. Niso pa samo alineje, dejansko je zakon napisan in bo predstavljen v svoje polnosti sindikatom. Po najbolj nujnem možnem, ja. Ja? A preden bo poslan v parlament, bo tudi pogovor s poslanskimi skupinami, ki ste jih prej omenili? Mi pričakujemo, da, če bo le tehnično izvedljivo, tam imamo čas še sicer tudi sindikati imamo čas še potem, ko pošljemo v parlament. Smo pa zelo seveda odprti za pripombe, razpravo ob zavedanju, da je treba dost širokega konsenza, da bi zakon potem bil dejansko sprejet. V redu. Lahko gremo potem na obravnavo predloga mnenja o poroštvu za T6. Gospod Vraničarjeva, prosim. Prejšnji petek je skupina poslancev vložila v parlamentarno proceduro predlog zakona o poroštvu TEŠ. Zakon ima zelo dolg naslov, ampak taka skrajšava mislim, da je bolj jasna. Vlada se je na današnji seji do predlaganega zakona opredelila in v osnovi zakonu ne nasprotuje, opozarja pa na nekatere njegove pomanjkljivosti, ki jih bo potrebno v nadaljnem zakonodajnem postopku odpraviti z amandmaji. Prav tako vlada opozarja, da samo sprejetje zakona o poroštvu ne more zadoščati za odobritev poroštva in za njegovo operacionalizacijo, ampak je potrebno izpeljati še vrsto drugih postopkov, ki so za to vrstna poroštva države običajna. Speljati je treba vse postopke v skladu z zakonom o zunanjih zadevah, opraviti pogajanja z Evropsko investicijsko banko, podpisati pogodbo in po podpisu te pogodbe pripraviti tudi zakon o ratifikaciji poroštvene pogodbe. Vlada bo vse te postopke, če bo zakon sprejet, peljala naprej v skladu z svojimi pristojnostmi, želi pa v tem postopku, prej preden bo podpisana poroštvena pogodba, dobiti tudi zagotovila oziroma odgovore na nekatera vsebinska vprašanja, ki se vladi porajajo v povezavi z dokumentacijo, ki jo je investitor doslej vladi predložil oziroma posameznim ministrstvom glede same investicije v šesti blok termoelektrarne Šoštanj. In pričakujemo, da nam bo investitor odgovore na ta vprašanja oziroma zagotovila dal v najkrajšem možnem času, tako da bo vlada, ko ta zagotovila prejme v skladu s sklepi, ki jih je že sprejela, postopek nadaljevala. V redu. Prosim, vprašanje, Kristina. Mene zanima, če je bila to načelno soglasje sprejeto na vladi soglasno, pa omenili ste, da bojo potrebni nekateri amandmaji, drugo branje naj bi bilo na odboru za finance parlamentarnem že jutri, ali bojo ti amandmaji že jutri tudi vključeni. Pa zanima me še, zdaj ne vem, če mi lahko na to odgovorite, no, ampak predlagatelju zakona je očitano nekako ne korupcija, no, ampak na protikorupcijsko komisijo je šla prijava glede tega, ker naj bi ta zakon pripravljali v HSE-ju, no, pa me zanima še vaš komentar na to. Zdaj, kar se tiče odločitve vlade, je bil danes predstavljen predlog mnenja sprejet brez glasu proti. Kar se tiče amandmajev, vlada se je omejila na to, da državni zbor opozori, v katerih točkah je zakon pomankljiv in ga je potrebno dopolniti. Pričakujemo, da bodo predlagatelji zakona oziroma matični odbor ta opozorila upoštevali. Delovno smo se pripravljeni tudi aktivno vključiti v pripravo amandmajev v sodelovanju z predlagatelji in pa matičnim odborom. Vlada pa ne namerava sama vlagati predlogov amandmajev, kar pa se tiče očitkov predlagateljem, pa mislim, da je treba vprašanje na predlagatelje nasloviti.
Zdaj, ste lahko prosim bolj konkretni? Kakšne zahteve imate do investitorja? Bolj konkretno, glede financiranja, ne vem. Želimo v bistvu zagotovilo, da je mogoče rešitve v okviru TEŠ6 vključiti v pričakovane vplive oziroma v pričakovane cilje glede znižanja emisij toplogrednih plinov, kot smo si jih zastavili v strategiji prehoda v Slovenije v nizkooglično družbo. Želimo zagotovila glede zagotovljenih količin, pisna zagotovila glede zagotovljenih količin premoga in pa cene, ki, ker na podlagi cene premoga je izračunana tudi donosnost celotne investicije in te zadeve morajo biti v bistvu razčiščene. V preteklosti so se pojavljale nekatere različne številke in želimo, da je to jasno. Želimo tudi, da se v skladu z veljavno zakonodajo v samo izvedbo projekta na primeren način vključijo slovenski dobavitelji blaga in posameznih del oziroma storitev in da se izpeljajo vsi postopki v zvezi z ugotovljenimi nepravilnostmi, ki so bili doslej ugotovljeni v revizijah investicijskega in investicijske dokumentacije oziroma v revizijah dosedanje izvedbe te investicije. Seveda pa ustrajamo tudi na izpolnitvi oziroma na dosledni izpolnitvi sklepov vlade, ki so bile sprejeti v aprilu letošnjega leta. Zdaj, daleč gledano je vlada približno 5 let prepozna glede teh zahtev podatkov. Te podatki so bili že parkrat predstavljeni, pa potem negirani. In zdaj je spet na koncu namest, da bi vlada dala jasen signal, da državni zbor mora sprejeti, pač poroštvo, vi ga ne dajete. Nekako ste preložili na državni zbor odločenje, pa me zanima, kaj pa sedaj, ko je razgaljen te šest v državnem zboru pripravljen, da ga odbijajo dobesedno, če ne bojo sprejeli v državnem zboru poroštva, kakšen backup plan ima vlada za te šest? Prej sem že omenila oziroma nakazala, da je vlada ves čas aktivno sodelovala z investitorjem oziroma pristojna ministrstva in smo pripravljali skupaj z investitorjem dokumentacijo, da bi lahko vlada sprožila postopke, kakršni so običajni za to, da se določeno državno poroštvo zagotovi. V sredo v bistvu teh pogovorov in dogovorov je pač padla, rečemo, odločitev nekaterih poslancev državnega zbora, da vložijo svoj predlog zakona in temu novemu dejstvu se je bilo treba pač prilagoditi in glede na to, da sam zakon ni dovolj za to, da bi bilo poroštvo operativno, hkrati je vlada dala, ne samo ta, tudi prejšnja vlada dala že določena zagotovila za oziroma podporo samemu projektu, je potrebno pač glede na novo nastale okoliščine odreagirati optimalno možno in ocenjujemo, da je vlada s svojim mnenjem to tudi naredila, še naprej pa bo aktivno sodelovala z investitorjem, da se stvari izpeljajo do konca. Pravite, da zakon določen ni sam sebi zadosten. Seveda je, če ga zavrnejo. V tem primeru je ta zakonodajni postopek zaključen, ne pa ostale stvari. Pa bo TEŠ kljub temu lahko šel naprej. Seveda. Tudi, če državni zbor ne odobri. Poglejte, to je eden od korakov. In če ta korak ni sprejet, potem je treba nadaljevati celoten postopek v skladu z ustaljeno prakso za to vrstne postopke. Torej, razčistiti vsa vsebinska vprašanja, potem pripraviti predlog za pobudo za sklenitev poroštvene pogodbe,
izpogajati poroštveno pogodbo, pripraviti nov zakon o poroštvu in pripraviti nov zakon o ratifikaciji poroštvene pogodbe. Dobro. Še je rekel. Demo zdaj težko končati. Tako, ja. Se pravi, vlada amandmaja posebnega ne bo vlagala. Ne. Svojega, ne? Ne. Pač bo samo, bo pa šla vse te postopke, ki so potrebni v skladu s tem zakonom. Ko bodo zunem. Izpolnjeni pogoji za to, da? V redu, še zadnje vprašanje. Samo to me zanima, kako tudi ustrajate na te 9% diskontni stopni, pa hotla sem sam načelno mnenje, ali vse v redu s tem, da pač tak zakon pripravi HSE-no? Poglejte, v dosedanji dokumentaciji TEŠ ni prepričal vlade oziroma ministrov, da je predlog oziroma da je zahteva, ki jo je vlada postavila v aprilskih sklepih, neprimerna. In zaradi tega vlada ustraja pri sklepih, ki so bili sprejeti v aprilu letos. Kar se tiče pripravljalcev zakona, formalni pripravljalci za nas so poslanci, ki so zakon podpisali. Kdo je dejansko zakon pripravljal, ne vemo. In zaradi tega težko komentiramo. O tem mi ne moramo sodeti. Ja, pejmo mi nazaj, Erika, še k tvojem vprašanju. Ja. Ja. Letni ravni bo odvisno, kako bodo te ukrepi za omejitev denarne socialne pomoči prijeli med 480 in 600 milijoni potem je tako, ne? Skupaj z že veljavnim zakonom, interventnim zakonom je 600 milijonov, samo ta zakon pa okrog 300. V redu. Minister, hvala. Hvala. Zdaj pa vabim še ministra za okolje Roka Žarniča, ki bo predstavljeno na kratko točko, ki se reče predlog uredbe o spremembah in dopolnitvah uredbe o koncesiji za rabo vode za proizvodnje električne energije na reki Savi od Ježice do Suhadola, oziroma po domače na srednji Savi. Minister, izvoli. Lep pozdrav. Danes smo z sprejeto spremembo obstoječe uredbe končno premaknili zgodbo koriščanja srednje Save za en korak naprej. Zgodbo, ki se vleče, saj ta del, ki smo danes zaključili, od začetka mojega mandata, pa še malo odprej, začetka leta 2010. Zadeva na izgled ni komplicirana, je pa zadeva, ki vsebuje veliko detajlov in veste v detajlih, kaj je. Ne? Je bilo tudi nekaj nervoza okoli tega, vendar mislim, da naše ministrstvo zadevo tako dobro pravil, da na koncu je to, o čemer vam bom nakratko povedal, doživelo popolno ustavitev vseh tistih, ki so tu poklicani, so v službe vlade zakonodajo, minister za finance in tudi ministrstva za gospodarstvo. Osnovna uredba je bila sprejeta že davnega leta 2004, tako imenovana uredba o koncesiji za rabo vode za proizvodnjo električne energije na delih vodnega telesa reke Save od Ježice do Suhadola. Na osnovi te uredbe je, na osnovi tretjega člena te uredbe, je bila brez objavljanja javnega razpisa Vlada Republike Slovenije izdala odločbo o določitvi koncesionarja, s katero je bilo za koncesionara določena družba Holding Slovenske elektrarne d.o.o. In ta je bila tudi pravomočna in še vedno pravomočna. Vmes so se zgodile zakonske spremembe in tudi nekatere nelogičnosti iz uredbe je bilo treba popraviti in to je pač trajalo dve leti. Kot najprej je bilo treba preoblikovati uredbo tako, da iz nje jasno razvidno, da ne gre v tem primeru za koncesijo za rabo vode, ne, da gre v tem primeru za koncesijo za rabo vode in ne za koncesijo graden. Namreč osnovna stvar, katero mi, MOP, kot
koncesionar sledi, je, da se za rabo vode pobirajo določena sredstva, ki se potem vlagajo skozi vodni sklad v reševanje problemov z vodami. Tako da je ta zadeva bila urejena v prvem členu in niso več določeni samo deli vodnega telesa, ki so predmet koncesije, ampak celotna zadeva, celoten odsek skupaj z padci, ki so tukaj definirani. Ta sprememba uredbe ima še neke nujne tehnične popravke in je s tem nekako usklajena za obstoječo zakonodajo in tudi tehnično logična. K temu bi še nekaj pripomnil, da ne bo kakšnih nesporazumov, pa navideznih neskladi z dogajanji zadnjega časa. 7. septembra so HSE, Gen Energija in Savske elektrarne povabile mene kot ministra in moje sodelavce na Holding Slovenskih elektrarn in nas seznanile z nekem dogovoru o sodelovanju pri gradnji elektrarn na Srednji Savi. Se pravi, iz tega vidite, so to dve ločeni zadevi. Nekdo dobi koncesijo za energetsko izkoriščanje vodnega telesa, potem ta lahko z večjimi partnerji doseže dogovor, kako čim bolj učinkovito, v čim krajšem času zgraditi objekte, ki nam bodo dajali energijo in sicer energijo, ki ne obremenjuje okolje na klasičen način, se pravi s CO2 in drugimi izpusti, in s tem izpolnjujemo tudi zaveze do Evropske unije. Ob seznanitvi, ki sem bil prisoten 7.9., sem tudi izjavil, da me veseli, da se je našel in uresničil skupni interes pri tako pomembnem projektu za Slovenijo. Načrtovana gradnja hidroelektrarne na Srednji Savi ima v 3 energetskih podjetjih, ki so k njej pristopila, trdne temelje in potencial za čim hitrejšo in zanesljivo izvedbo. In mislim, da je moje ministrstvo v mojem mandatu tukaj kar dosti prispevalo, da se čim preje začne gradnja in eksploatacija tega vodnega telesa. Hvala, minister, na to temo kakšno vprašanje. Hvala lepa, očitno je bilo vse jasno. Vse je tako, ja. Zdaj pa, če lahko še na kakšno vprašanje odgovorim, ja, Kristina, izvoli. Mene zanima, če je odprtje konzulata Slovenije v Republiki Trinidad in Tobago nujen in tekoč posel. Ja, to je bilo vprašanje, ki si ga minister sam zastavljal in mu služba vlade za zakonodajo pritrjuje, da je, da sodi v tekoče posle in da ni nobenih težavstv. Hvala lepa, potem pa zaključujemo tiskovno.